trening se nadaljuje z razplavanjem. Najprej se razplavamo, potem si podajamo žog in potem gremo igrat. Delamo vaj za noge pa različne tehnike plavanja. Naprimer kravl, metulj, prsno. Imamo tudi še posebne tehnike za vaterpolo, vaterpolo kravl, roka roko lovi, roka roko jame. V šoli vaterpola je treba preplavati samostojno dve dolžini bazena. Na treningih se učimo plavati prsno, hrbtno, metulj in kravl. Vaterpolo je posebna veščina, pri kateri potrebujemo posebne tehnike plavanja in nadzorovanja žoge. V malem vaterpolu je manjše igrišče, imamo manjšo žogo ter manjše število igralcev. Okay. Smo dobra družba! Tudi dekleta. Poleti. Treniramo. Dvakrat na dan. Želimo se pokritega bazena. V avgustu in septembru se lahko na treningih pridružite brezplačno.